kakor noč, kakor dan, kakor ognišče, kakor reka, kakor zrak. Stvari medle med njenimi zidovi, med njenimi naravnimi omrežji. To trdo žezlo, ki na razboljeni zemlji vlada, ključ je. Človek milo gleda bitja s svojimi nesmrtnimi očmi. Njegove oči so oči premaganega kralja, ki kraljestvo vidi iz globine ječe. A kljub verigam, srce nebo mu vleče. Po dimu svojih sanj se človek dviga z zemlje, kakor plamen. Prekrižari dneve in noči s poletom žejnih ptičev. Sledi preletu oblakov med zakletimi in vojaškimi gradovi. Pluje po oceanu senc, kjer so potepuške zvezde jadrnice. Prepotuje milje tišine, milje miru, milje svetlobe, milje vetra. Potem, ko mnogo mil prepluje, pristane ob plažah neke zvezde. Stopi na zaželeno obalo in vstopi v svet, čigar ime je skrivnost. Pogled obrne in vpraša, če je oni drugi svet za večno izbrisan. A zemlja človeka žari sredi tega, kar je zdaj obok neba. Zemlja je trda, kakor železo, zemlja je črna, kakor jok noči. A ni vse grenkoba, saj sredi tolikšne teme se najti da tudi cvetlice. Težavnost manjša je in sredi mraka videti je drobne bleske. Celo skrivnost na stolaži razrešena v oblikah, v vonjih in v barvah. Zemlja malo manj boli, ker cvetje z bolečinami drži ravnotežje. Vse za te zveste duše, vse za ta razumevajoča srca. S tistimi očmi in usti nas zemlja vprašuje in nam odgovarja. S tistimi negotovimi rokami nas Boža vodi in na pomoč prihaja. S tistimi slabotnimi ušesi sliši v praznini klicati naša imena. S tistimi ponižnimi solzami mila zemlja joče za človeka. Da bi nas odrešilo, se je tu rodilo bitje čistejše od svetlobe zvest. Pol iz resničnega neba, pol iz resnične zemlje. Prišlo je jokati za te, ki jočejo, prišlo je trpeti, da človek ne bi trpel. Z valuto lastnega telesa je hotelo plačati naš odkup temini. Zaprlo je razvnete rane in odprlo ugasle oči in vrata. Da bi raztrgalo naše verige, prišlo obremenjeno je z verigami na duši in telesu. Zveri je dvignilo do zvest in črve vse do sfer poslednjih. In da bi imeli spremstvo, je za našo mizo angele neba posedlo. A zemlja ga ni hotela spoznati, ker je bila zemlja iz prsti. Sprejela ga je svojim trnjem, svojim gruščem, svojim žolčem, svojim lesom. To je zemlja, kjer smo se rodili v trpljenje. To je zemlja pozabe. To je zemlja, kjer bomo nekoč prst brez smisla in spomina. Na bridek dan, podoben ostalim, bo prišla smrt svojo nočjo in svojim mrazom. Opazovali jo bomo prav počasi, kakor se gleda zvezde in otroke. Minila bodo kratka leta in v našem snu se bodo pričela dolga stoletja. Tiha nevihta nas bo pokrila svojim dokončnim strahom. O našem bivanju na svetu ne bo ostala niti sled, niti podoba. Pustili ne bomo niti misli, ki jo veter pušča v spominu poti. Solza bomo v dežju, iskra v luči, krik na morju, kaplja v reki. Senca bomo v mraku, dim v meglici, v praznini osamelost.
Še sonet iz iste zbirke nosi ime Tišina. Ničesar ne govori, z vprašanji preč. Ko hotel boš kaj reči, ostani umolkovit. Naj ti bo neizmerna tišina ščit in istočasno najbolj dovršeni meč. Ne trkaj na zaprta vrata, čuj, ne joči, če je hujša bolečina, ne poj, če lažja je poti strmina, drugače kot s pogledom ne sprašuj. In v globokem in prosojnem mirovanju, ki bo tako v molčečem stanju, ti prsi počasi preplavilo še. Začutil boš utripanje zaljubljeno, s katerim ti srce presnovljeno, povedalo bo vse, vse, vse. Zdaj nam pa za sklep gospod Bucič zaigral še Pecorovo skladbo. Hvala lepa, naj ta poezija, tvoji zelo lepi prevodi in ta lepa glasba naprej zveni v nas. Ostanite še z nami, berite Bernardesa, morda pa kdaj tudi Svetega Tomaža. Hvala lepa.